Lepo pozdravljeni v samostojni Sloveniji. Včeraj so bile dovoljene sanje, danes pa je nov dan. Država je končno polnoletna, politika pa kot stara kurba vsak dan slabše zgleda. Politični vrh je skupaj z državljani prek TV ekranov praznoval dan državnosti na Trgu Republike. Republiški predsednik Danilo Atatürk je v svojem govoru poleg vseh pozitivnih dosežkov naše podalpske polnoletnice spregovoril tudi o napakah, ki jih je politika zagrešila med njenim odraščanjem. Divja privatizacija je bila ena izmed napak, zato Türk pričakuje, da se bo ta napaka zdaj popravila. Sanjač. Med njegovim spravljivim govorom politikom vseh barv pa je na spletni strani SDS luč sveta ugledal nov števec, tako imenovani Perčič meter. Z njim želijo tako imenovani slovenski demokrati od predsednika Türka informacije, zakaj davkoplačevalci plačujemo njegovega svetovalca v uradu Francija Perčiča, ki naj bi bil po podatkih zloglasne in že nekaj časa prepovedane Udba.net nekdanji sodelavec SDV. Janševi namigujejo, da naj bi se nekdanji domnevni udbovci kot po tekočem traku ponovno angažirali za različne sodelavce v vrstah po volitvah zmagovalnih političnih elit. Zraven seveda navajajo Dragana Isajlovića, novega sodelavca finančnega ministra Frenkija Križaniča, ki je leta 1988 aretiral Ivana Janšo. In spet smo pri političnih zdrahah, ki so itak vsa ta leta stalnica pri naši odraščajoči mladenki. Predragi politiki, ali nas ne bi že enkrat nehali fopati s svojimi brezplodnimi igricami in flodrat, kaj to pomeni? Polnoletnice s svojimi umazanijami. Kdaj boste že končno odrasli? Na drugem koncu Slovenije, točneje pred cerkvijo Svetega Duha pri Celju, so v samoorganizaciji Krščansko-socialnega foruma SDS sa slavnostno mašo in govorom prvaka stranke Ivana Janeza Janše v spremstvu njegovne zale Uršike Bačovnik nazdravili polnoletni Sloveniji. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Se obenem zahvaljujem župniku Stanislavu Hrenu za darovano mašo in seveda za, da nam je omogočil tako tudi to druženje sedaj po maši. Janša je prek vesti odgovoril predsedniku Türku glede popravka napak pri privatizaciji. Torej nekaj podobnega sem tudi jaz dejal na našem kongresu in sem tudi povedal, kako bi se to popravilo. Treba je usposobiti sodno vejo oblasti, zato so potrebne ustavne spremembe. Zdaj smo na začetku te razprave, upam, da bo čim prej dokončana in da bomo prišli do relevantnih predlogov. Gospod Janša, ali ima sveža polnoletnica dovolj odrasle politike? Narod je sestavljen iz številnih posameznikov, vsak ima svobodno voljo, vsak različno gleda na to prehojeno pot. Med literarnim večerom lezbične in gejevske literature, ki je potekal v ljubljanskem Café Open, je skupina v črno zamaskiranih neznancev okoli 21. ure napadla lokal. Ko so pritekli izza vogala lokala, so napadli gejevskega aktivista Mitjo Blažiča, ki je utrpel hujše poškodbe glave. Policijska preiskava za zamaskiranimi revčki je v polnem teku. Bodo besede ministrice Kresalove tokrat zalegle, da bodo nasilneži kaznovani? Danes ni nobenega dvoma, ničelna tolerance tudi do take vrste nasilja, tudi do take vrste sovražnega govora in policija bo naredila vse, kar je v njeni pristojnosti, da to prepreči oziroma sankcionira. O zločinu nad Medvedom Rožnik, ki zaradi krivolovcev ni dočakal polnoletnosti svoje domovine, komentar dneva Božo Flajšman. Aprila letos se je po Rožniku potikal radovedni mlajši medved, ki je kmalu dobil ime Rožnik. Posebna intervencijska skupina ga je uspavala in mu nataknila satelitsko telemetrično vratnico.
Odpeljali so ga v širne snežniške gozdove in nato spremljali preko oddajnika na ovratnici. Kosmatinec je bil očitno popotniške narave, kjer jo je mahnil proti Avstriji, odkoder so zaznali tudi njegovo zadnje gibanje. V Avstriji je oddanje prenehalo in kmalu nato so domačini v Potoku pri Solčavi zagledali grozljiv prizor. Našli so oddrto medvedje truplo brez glave in šap. Zločinska krogla je, to je sedaj tudi uradno potrjeno, pokončala medveda Rožnika. Gnusno dejanje kaže, da na tem svetu obstajajo morilci, ki so sposobni izvajati tudi takšne grozote. V času, ko si povsod po svetu in še posebej v Evropi trudijo obnoviti vse, kar so v naravi nekoč uničili, in ponovno naseliti tudi v preteklosti zatrte zveri, najdemo ljudi, ki z neresničnimi trditvami in demagoškimi slogani skušajo med ljudmi zasejati predvsem strah pred zvermi. Za znano metodo, ki lahko izzove tudi pobijanje ljudi, naščuvati javno mnenje proti obstoju velikih zveri in omogočiti njihovo uničenje. Take trditve in natolcevanja kažejo predvsem, kako površna in polovična izobrazba uspe ljudi odtujiti naravi, ne da bi jih približala kulturi. Očitno je tovrstna primitivnost s masakrom nad medvedom Rožnikom doživela svoj veliki triumf. Človek naj bi se bal medveda. Ta primer kaže, da se mora predvsem žival bati človeka. Ohranitev medveda, kakor tudi ostale narave, ni odvisna samo od zakonodaje, temveč predvsem od pripravljenosti ali nasprotovanja ljudi. Zato pozivam vse, ki karkoli vejo o tem zavrženem dejanju, da pomagajo pristojnim preiskovalcem tako v Sloveniji in Avstriji čim prej odkriti povzročitelja ali povzročitelje te lovske grozote. Vkolikor preiskava v doglednem času ne bo uspešna, bomo gotovo organizirali javno manifestacijo za to, da se pristojne odločno opozori na učinkovitejše iskanje krivolovca z namenom, da se taka dejanja v bodoče ne bi ponovila. Slovenija, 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 kulturac. V svojem 50. letu starosti je danes ponoči v Los Angelesu umrl kralj popa, pevec Michael Jackson. Umrl naj bi zaradi zastoja srca. What about killing the feeling? Is there time? What about all the things that you said in your mind? Naj počiva v miru. Danes štarta tako imenovani dolenjski blatni festival Rok Otočec, na katerem bodo letos ponovno nastopili tudi člani zasedbe Zaklonišče prepeva. Frontman benda Vanja Alič se je te dni na nastop intenzivno pripravljal v družbi harmonikarjev Mihe Debevca in Tomaža Rožanca, ki bosta nocoj z Zakloniščem nastopila na glavnem odru. Še vreme. Zaradi novih primerov okuženih s prašičjo gripo v polnoletni Sloveniji vam svetujemo, da si za počitnice izberete last minute paket v adrenalinskem Iranu. Iz ljubljanskega studia 136 to so bile vesti na vesti. Odrastite tudi vi z nami. Ajde, gre na morje.